je leo, leo. Evo, tle smo v Hrastovcu, varstveno delovni center pri kozici. Kozica mi liže, le čipirali so jo, pa v kletko so jo dali, zdaj bojo pa še ljudi dali čipirati, v kletki so pa že. Ne so še v kletki. Maka se, dajte nam posnete. Maka se. Ja, pejce, pejte. Ja, pejce. Je leo, leo. Zdaj, kva smo dovolili, da se živali čipira? Zdaj imamo karmo in zdaj bojo ljudi čipirali. Živali treba osvoboditi. Zdaj so pa že ljudi začeli zapirati. Naslednja stopna je samo še čipiranje. Novo svetovni red je tukaj, fantje moje punce.